Tukaj si pa lahko predstavljate, da je tudi en tažen cviscev, ki je takle mer. Ker že misliš, da si na koncu sveta, pa vidiš, da je še malo naprej. Vedno bolj oblačen je, tako da počas bi treba dal, ne. In tle že ene pol urice, 45 minut. Neverjetno. Živjo, oziroma dobro jutro. Peter z vami in kanal V naravo. Danes bom tudi tale video začel ob naši prekrasni Soči. Tako da še en izlet bomo naredili tlele v Posočju. In sicer danes gremo spet po eni taki zelo neobljudeni, nemarkirani, mogoče celo malo brez poti v poti. Najprej na planino za skalo, pa travnik, pa mislim, da je Planski Vogotec zadnji. Kakor vidite, ponoči je malo deževalo, tako da je spucalo tole svinarijo iz zraka, ke je bil ta bojda puščavski pesek. In bo tudi nekaj razgledov danes, tako da gremo v akcijo. Za začetek sem se zapeljal v dolino Trenta in pot ob Soči bomo nadaljevali do Malih Goric Soče. Tam zavijemo desno, mimo kempov in se podamo, mislim, da je vasica nad skalo, nekaj takega, kjer je izhodišče za planino za skalo. Tole pa najlepše za dobro jutro, takole v mokro travo, ke veš, da boš imel tukaj mokre čevlje. Do planine za skalo imamo pot markirano. Pot se kar dobro spenja, pa nič ne popušča. Pot je tukaj sicer kar precej široka, ampak zaradi naklona sem rekel, pička, tole sigurno ne bo mulatjera. Ampak očitno je tole pogled dol proti Soči. Tole pa še ena od idej, ki sem imel, da bom danes naredil. Pa sem se pa za tole odločil, ko gremo. Tole je drugače Bavški Grintovec.
tukaj sem se drugače enkrat že sprehajal, oziroma spuščal sem se tlele dol. Sem šel eno malo daljšo turo, pa sem v vasi Soča končal. Spomnim se nekaj tukajle, ampak nekaj dosti. Spomnim se pa na gor planina, za skalo je pa ful lep razgled. In sploh gor, cel ta konc je tak zelo odmaknjen, pa rajski. Ne vem sicer, koliko je telih serpentin oziroma vkljuk tlele gor, ampak ziher jih je več kot na komno. Skozi levo, desno. Malo pod planino se pa celo malo poravna. Tale vzpon je super tudi za vroče dni, ko je zjutraj skozi v senci do semle gor, praktično do planine, sem v senci. Pa še v gozdu, ne. Tukaj razpotje, gor se gre proti Komni, Krnskemu jezeru, pa Kalu. Tukaj gre pa en krak mulatere proti planini za skalo. Gor malo višji je pa še eno, pride tudi, v bistvu se pa združita tle čez, ne vem, 100 metrov. Tisto pa mislim, da je tudi označen, da piše planina za skalo. Zdaj pa pazite tole. Kva pa to? Šit, ko je dobro. Kajle gor nekam je pa treba iti. Če sem prej rekel, da je dobro pri vzponu, da ni sonca, je pa tlele slabo, da ni sonca, no. Vsaj danes, ko je ponoči deževalo, pa je trava čisto mokra in se ni še nič posušila. Da upam, da gor višji, da bo bolj suha. Zdaj pa, tako kot sem rekel, kajle gor nekam. Tamle od Koče sem videl tlele dve poti. Zgornja niti ne vem, kam pelje, no, ampak tale spodnja gre pa, mislim, da še do enega izhodišča. Tam, ko smo mi štartali, če bi se še višji zapeljal, je še eno izhodišče za semle, samo ni markirano. Jaz moram pa malo nazaj, pa pol nekam levo. V bistvu tle še glih, ko prideš na planino, še preden se Koče zagleda, moram tle nekam levo not zaviti, pa pol se tale melišče preči pa gor. Kot ponovadi, vedno lepši razgledi. Potka je pa kar lepo vidna, tle po melišču. Tule gor. Kakšne zanimive skale, ne. Tule imamo pogled nazaj. Tole pa naprej. Pa malo jeklenice imamo za pomoč. Jeklenica je na eni strani utrgana, tako da malo pomaga, kaj dosti pa ne. Pa ful dobro, ke je veliko kopriv, takih mladih, ke fino pečejo. Glej to. Kar stopničke lepo, Potka je sicer sramežljiva, ampak se jo vidi.
Če pa tole ni pravljica, pa ne vem kaj je. Tukaj si pa lahko predstavljate, da je tudi en takšen cviscev, ki je takle mer. In dal sta me že dva ustrašila, ker to zapiska. Pišuka, ka alarm. Prav divje je tle. Zdaj so pa naprej odprli. Ker že misliš, da si na koncu sveta, pa vidiš, da je še malo naprej. Imamo pa vsake toliko cajta tudi možice, tako da se da tudi s pomočjo možicev slediti. Kakšne zanimive skale, posejane po travniku. Pogled nazaj, kar najbrž prepoznate, ne? Je takle imamo zdaj. Takrat sem prišel na Krnico. Malo sem pot pogledal in ne bi bila tamle gor desno, pa tudi tam se vidi ena pot pod steno gor. Jaz sem šel kar po dolini skozi navzgor, pa se je pot zgleda malo prej desno obrnila, ampak saj ni problema. Tamle gor gre pot, pa je eno snežišče. Jaz pa nisem glih primerno but za snežišče, tako da sem rekel, da bom kar tukaj gor šel, pa pol po grebenu čez, pa je. Evo ga, zaslužen počitek, pa razgled. No, tega pa še nisem videl. Takele mini planike so glih začele rast. Ja. Pa še osica. O, kako noro je. Tole pogled na drugo stran. Evo, naravnost je jalovca, ne, zadnji je Mangart. Tole Bavški Grintovc. Tamle Kaninsko pogorje. Pa Bovca, ne, spodaj Soča, tamle pa Krn. Dobrodošli na 2256 metrov visokem travniku. Tole naprej pa Plaski Vogo. Mislim, da sem na začetku rekel Planski. Ne bom nič planiral. Triglav, zadnje v oblakih. Včeraj sem bil tukaj na Zadniškem ozebniku. Pole za njem je Pihovc. Tole Razor, tukaj so Kriški podi. Planjava, greben Mojstrovk, Jalovce že v oblakih, za njem pol tudi Mangart, tamle zavetišče pod Špičkom, Bavški Grintovc, Kanin, Bovc, greben Krnčice, Krn, tukaj direkt zadnje Krnsko jezero. Tole je pa pol Tolminski kuk po mojem, ja, pa Podrta gora, tako je. Tukaj dole pa Bohinj.
Aha, evo, tole je dolina Triglavskih jezer. O, koliko je vse blise. Super. Tamle je pa Komna. To je to, pa smo cel krog. Enač pa gremo še na tale Vogu. Pa bom gor malo daljši postanek naredil. Upam, da vreme zdrži. Napovedane popoldne povlačitev. Na eno stran gozd pa melišča, na drugo stran pa podi, skale. Najprej sem šel kar gor po grebenu, da tamle nekje, pa sem pa vedel, da ni v redu, da je pot nižji. Sem se pa zdaj dol spustil, ampak pot edin tlele čez melišče se malo vidi, da je nekdo že nekdaj hodil. Pa tamle je en možic. To je pa to. Zdaj grem malo okoli ovinka, tle prečem. Pa se šlo pa zdaj tle nekaj gor pa malo nazaj. Zdaj sem okoli ovinka prišel. Je pa gor. Tik pod vrhom pa malo zavetja. Tamle pa že vrh. Evo ga. Dobrodošli na Planskem Voglu. Moram prav pogledati, koliko je visok, ampak nekaj čez 2300. Bom napisal. Nekdo je spal tlele. Zdaj se še lepo vidi. Dolina Triglavskih jezer. Tamle je dvojno jezero se vidi. Tole je lepo špiče. Tistole so zelnarce. Triglav je v oblaku. Zdaj se pa tudi že tamle. Že tudi škrletica pa razor je še zun. Tamle smo že pogledali, jalovc naravnost, ne. Spet kanin. Pa krn. Prav mogočen zgleda, piše, ker sploh ni toliko visok. Sem zdaj višji kot krn, ampak zgleda pa prav hud. Pa proti Bohinju. Smučišče Vogel. Vedno bolj oblačen je, tako da počasi bo treba dal, ne. Sem tle že pol urce, 45 minut in je neverjetno. En avion je sicer brenčil zdajle, ampak je šel. Pa pojmo. Lahko si predstavljate, da za dol gre malo hitreje za gor. Da moram iti pa kjale gor. Sem bil predpameten, sem palce tam pustil. Marih bi dal na hrbtnik, ampak ne, kaj je tako lažje, je pa to lažje. Tamle dol imamo izhodišče, tukaj zadaj, pa je pa ta planota. In tukaj naprej ne bi dol za Trebiški dol, tisto planino, ki smo bili včeraj, ki se gre pol gor za prehodavce tudi. Kakšen od gledalcev slučajno ve, kakšna je tale pot? Dajte prosim v komentar. Hvala. Evo jih, palce. Noben jih ni vzel. Sem pa malo študiral, kako bi šel dole, ne. Tam levo, kjer gre pot, je snežišča, ne. Tako da bom šel kar spet čez travnik, pa dol do onega sedla, nižji, pa sem tam pol spustil, nekako v dolino, pa nazaj dol. Kakšna krasna preproga, Še drugič danes na travniku. Ja, prej nisem povedal, koliko je Planski Vogel visok. 2349. Se pravi, skoraj 100 metrov višji kot travnik. Tukaj lepa
Trenta leži pod nogami. Pa tale vasica, kva je nad skalo. Tamle dol, malo pod to vasico, to prvo, dolno, kar precej dolno, imamo pa izhodišče. Pešuka, 3-krat sem bil na vrh, pa sem pozabil selfie z vrha narediti. Tako da selfie izpod vrha. Občudujem rožice in uživam še v sončku, ampak gremo počasi dol. Sem na sedlu, zdaj pa nekam dol. Zanimiv, dol sem prišel pa glih tle, ker sem za gor posnel tole zanimivo skalo. Kva je lušten, ker si hiter dol. Tole je še ta zadnji pogled na travnik pa Plaski Vogu. Nas pa tele lepote čakajo naprej. Mislim, da najlepši del poti je tole, vsaj zame. Koliko je res lepo je tle, za znort, bi človek rekel. Čas je dobro malo zaideti. Kakšno tako planinco še najdeti spotom. Malo sem se zgubil, ampak vem, kje sem. Mislim, vidim na zemljevidu. V bistvu sem bil par 10 metrov s poti, ampak brez telefona bi se pa še malo del matral, oziroma bi se kar pomatral, da bi našel tole pot. Kakšen pogled. Pišu, kaj je. Že malo pozabil od zjutraj. Zdaj pa tale, mislim, da tehnično najbolj zahteven del. Tudi popoldne je lep razgled. Ne samo lep, res je fantastičen. Da boste videli, kje tale potka pride. Tukaj je v bistvu med, kako bi temu rekel, tukaj zdaj se v planino vidim. Od tukaj je 20 metrov nazaj, pa levo. Zelo slabo vidno. Pa glede na to, da je ura še precej zgodna, še malo kerle na planino skočil, malo posedel, pa malo užival v razgledu. Tlele bi lahko človek kar sedel pa sedel, ampak so me mravlje začele grist, tako da je zgleda čas, da gremo v dolino. Tako ga sem že zjutraj rekel, skozi je levo, desno, levo, desno. Tak, ozek hodnik je tega vzpona. Smo malo nižje, ne? Še ene pol urce pa sem dol. Ja, evo, super, ampak video še ni zaključen. Gremo se še skopati.
pa zaključek. Dobra je kasnina. Ja, kaj pravite na tole? Jaz sem brezbesedno. Ne vem, kako bi sploh opisal, ekstaza v gorah ali nekaj takega. Odlično. In sploh ne bom več govoril. Tura fizično kar precej zahtevna, kar dolga, bojo podatki vsi dol v opisu. Tehnično je tako delno zahtevna ali pa malo je zahtevna. Predvsem je pa tukaj je situacija z orientacijo, no. Tako da, če niste vajeni brez poti ali pa teh nemarkiranih poti, pol pojte raje kakšno drugo prej, preden se te lotite, ali pa z nekom, ki je že bil. To, drugač vreme, super, ste videli, končno so bili tudi razgledi. Saj ni kaj dosti za povedati, no. Jaz sem ful užival, upam, da ste tudi vi, kakšen komentar dajte, lahko tudi kakšen predlog, kjer je vam najljubša tura ali pa kje vi ful uživate, pa gremo pogledati. Tako da, to je to za danes, imejte lep dan še naprej, pa čao!